Na prvi tekmi četrtfinala pokala nogometne zveze Slovenije proti Radomljam se je na stadionu Zdežele zbralo 550 gledalcev. Eden od njih je bil naš zvezni nogometaš Jakob Novak, ki je tokrat z nami. Jakob žal zaradi poškodbe ni mogel pomagati preostalim grofom. Jakob, kakšen je tvoj pogled z tribune stadiona Zdežele na tale remi na tehle 1:1? Najprej bi pohvalil fante, ker so pač vseeno dali vse od sebe kljub rezultatu. Tekmo smo začeli dobro, odprli smo z golom, pa tudi z nekimi situacijami, s katerih bi lahko iztržili mogoče malo več. Pa te tekme so najtežje, no, tako kot pravijo vsi. V drugem polčasu je koncentracija malo padla, oni so stopili malo višji, mi smo se malo bolj zarazbali, da bomo dobili gol oziroma imeli slabši rezultat, kot bi nam ustrezal. In zato se je polna tekma tudi končala z 1:1. Jakob, tokrat nisi bil na voljo našemu trenerju Dušanu Kostiću. Zakaj, kako dolgo časa te ne bomo videli na zelenicah? Pa neke probleme imam s tetivo, hvala Bogu ni nič raztrgan, nič preveč resen ga, ampak zaenkrat še ni čist poceljen, tako da bomo videli naši fizioti in doktori bojo povedali, da lahko pridem nazaj. Dela se pač vse na temu, da bi bil čim prej, tako da bomo videli s časom, kako bo. Upamo, da te čim prej vidimo spet na nogometnih zelenicah. Jakob, tokrat pa hvala za tvoj predstavljen pogled z tribune stadiona Zdežele na naš zadnji domači obračun. Hvala vam.